Zdravo, moje ime je Nina Podgornik in prihajam iz motokluba Športan Rajder Šmarje Pjelšak. Naš klub že obstaja približno 17 let, vsako leto smo zelo aktivni, vsako leto imamo blagoslov motorjev spomladi in potem tudi moto zbor jeseni, tako da smo kar eden izmed bolj aktivnih klubov v naši regiji. Letos smo pa prevzeli tudi srečanje motorist, 10. Prvo srečanje je bilo tudi naše, ker je to naša članica Anita prvič prišla na idejo s tem, da bi, zakaj pa ne bi se samo ženske srečali, ne? Zakaj je vedno moto zbor, morajo biti samo moški. In tako že potuje ta pokal, prehodni pokal po različnih regijah po Sloveniji. Že 10 let, za 10. leto se je povrnil nazaj v Šmarje. Tako da je neke vrste jubilejno. Naš glavni cilj je predvsem predstavitev kraja Šmarje, občina Šmarje, Kozjanskega obsotelja, zato smo tudi združili pot, štartamo v Šmarju, potem gremo v Rogaško in zaključi se v Kozjan. Veliko je promocijskega materiala, veliko je poudarka ravno na regiji, ker tudi druge organizatorke se osredotočajo na regijo. In vreme nam je naklonjeno, nam je uspelo, tako da to je to. Super. Samo še vprašanje, zakaj punce glih? Fante sem tudi videl, a so fantje vključeni ali? Fantje nam pomagajo, drugače smo pa predvsem punce, ja, moramo biti. Zakaj bi samo moški imeli, moto sporti so predvsem moški, ne? To smo rekli, gremo narediti pa me nekaj ženski.